Mikrokop je vodilni ponudnik rešitev za brezpapirno poslovanje. Uspešno rešujemo sodobne izzive, povezane z zajemom dokumentov in podatkov, upravljanjem dokumentov in poslovnih procesov ter varno dolgoročno hrambo dokumentov in podatkov, ki jih hranijo v naših varnih podatkovnih centrih. V Adriatic regiji smo prisotni že 37 let. Imamo več kot 130 zaposlenih. Regionalne centre imamo tu v Ljubljani, v Kopru, v Varaždinu, Zagrebu, Umagu in Sarajevu, medtem ko smo v Črni gori prisotni preko poslovnega partnerja. V Mikrokopu se dan začne tako, da logistične službe dnevno pripeljajo do 100 tekočih metrov dokumentov od naših strank. Te gredo skozi proces prevzema, sledi obsežen proces skeniranja, nato sledi proces zajema podatkov. Naša enota kontrole se lepo skontrolira in ko je vse ok, gre to v elektronski arhiv. Naša blagovna znamka se imenuje Arhivir.si. Lahko se pohvalimo, da hranimo več kot milijardo dokumentov. Softver smo razvili sami, gre za naš lasten informacijski sistem, zato smo zelo ponosni naš Arhivir.si. Avstrijski trg, na katerega vstopamo v letu 2014, je trg, ki je po zakonodajnem okviru zelo podoben slovenskemu. Najprej smo se lotili tržne raziskave. Seveda smo k sodelovanju povabili avstrijskega partnerja, ki ima veliko kontaktov v regiji. Tržna raziskava se je osredotočila na tri ciljne skupine. Vsem tem trim ciljnim skupinam smo predstavili izbrano paleto naših rešitev in pa po drugi strani naredili tudi raziskavo konkurence na avstrijskem trgu in vsa možna tveganja. Specifika avstrijskega trga je, da je trg zelo zrel in pri njemu so v spredju predvsem karakteristike ponujenih rešitev in ne toliko cena. Avstrijska podjetja iščejo varnega in zanesljivega partnerja, za kar je trden, da Mikrokop je na obstoječih trgih, medtem ko v Avstriji se bomo morali še zelo dokazati. Vsi tisti, ki menite in veste pravzaprav, da imate odlične izdelke in kompetence in si ne morete privoščiti večjih vlaganj v razvoj, vam svetujem, da odmerite nekaj sredstev iz tekočega poslovanja in si poiščete sofinanciranje pri javni agenciji Spirit, ter si tako ustvarite možnosti in naredite prvi korak za vstop na tuje trge.